Tudi naša šola je e-twinning šola. Pod okriljem projekta Erasmus+ se e-twinerji uspešno družimo in srečujemo tako doma kot v tujini. Dijaki naše šole imajo možnost razvijati različne spretnosti in spoznavati življenje svojih vrstnikov drugod po Evropi. Dragocene izmenjave izkušenj z vrstniki, ki prihajajo iz različnih evropskih držav, pa širijo obzorja in dijake tako pripravijo na uspešen vstop tudi na evropski trg dela. Razvijanje vseh vrst spretnosti tako je pot k izgradnji celovite osebnosti mladega človeka. Vsak e-twinning stik je kamenček v mozaiku novih poznanstev, znanj in uspešno osvojenih kompetenc. Zato tudi v prihodnje in naprej ostajamo aktivni e-twinerji. Naše srečanja potekajo v prostori šolske knjižnice, ki je prijeten prostor za druženje, branje in kreativno ustvarjanje. V knjižnici se družimo tudi na bralnih srečanjih, saj je na knjižnih policah gradiva za branje in pogovor več kot dovolj. Dobrodošli tudi v naši knjižnici Srednje šole tehniških strok Šiška.